pozdravljeni, dragi gledalci in drage gledalke. Za nami je prvi decembrski teden, ki je minil v znamenju pričakovanja prihoda Miklavža. Upam, da je tudi vam ta konec tedna prinesel kaj lepega. No, v tokratni kroniki tedna boste lahko videli, kako so parkeljni strašili pred Slovenskim planinskim muzejem v Mojstrani. Ta konec tedna nas je torej obiskal prvi od treh dobrih decembrskih mož Miklavž. A še prej se je moral prepričati, da bodo šla darila v prave roke. Zato je v izvidnico poslal parkeljne, ki so strašili poredne otroke. Tokrat tiste iz Mojstrane in okolice. Potem, ko so parkeljni prejšnji teden strašili v Podkorenu, se jih je nekaj ta teden znašlo tudi pred Slovenskim planinskim muzejem v Mojstrani. In pravijo, da so najboljši, najbolj strašni prav z Podkorena in te pridejo. Zraven pa seveda tudi Ratečani, ki prav nič ne zaostajajo za njimi. A ni bilo vse tako strašno. Številni domačini in obiskovalci so lahko uživali v nastopu učenk in učencev osnovne šole 16. decembra Mojstrana, ki so vse vrnili v nekdanje čase. Odi, poredna hana, kjer si kruha žgala, ušoke na smo pa mečkan ljudem približati te trenutke, ki zdaj prihajajo to praznično vzdušje, pa opisati te ljudske običaje. Včasih so otroci hodili od vrat do vrat, pa so tepeškali, tako da smo mi tudi šli danes malo potepeškati ljudi okrog. Pa otroke smo spomnili, da prihaja Miklavž, pa pokazali, da je včasih ni nosil takih dobrot, kot jih nosi danes, ampak da so dobili mogoče frišen kruh, pa malo jabolk. Medtem, ko so se starejši lahko pogreli s ponudbo v alpskih hišicah pred muzejem, so otroci ustvarjali na toplem v muzeju. Otroci so izdelovali parkle in sicer smo majhen uporabljali ročne spretnosti. Morali so narediti cofok in ga spremeniti v parkla. Torej temu cofku dati roge, noge, roke z verigo, pa seveda ta žleh trepak. In potem smo ugotovili, da tisti parkli, ki so vodje parklov, tisti imajo zlate roge pa zlat rep, tako da marsikakšen otrok ima zato taga parkelčka. Kakšen je bil pa odziv? Ja, mislim, da tako kot lansko leto, da je bilo kar v redu. Bilo je zelo veliko otrok, domačinov, kar je pravzaprav zelo pohvalno vredno. Pohval je vredno tudi zaradi tega, ker če ti hočeš cofok narediti, rabaš kar precej potrpežljivosti. Pa pomoči, ne? In pa pomoči tudi, ja. Ampak mislim, da je z dobro voljo in pa s pomočjo staršev večino otrok uspel narediti tega parkalčka. Prizorišče pred muzejem v Mojstrani si je prišel ogledati tudi župan. Odlično, pred parem dnevi smo preplezali tole našo ferato v Grančišu, sem se takrat že dobro počutil. Danes se sploh počutim odlično, s tem ukažemo oziroma se tudi Mojstrana prebuja spanca. Jaz mislim, da Mojstrana je začetek občine Kranjska Gora in tudi tako bomo delali, da se ne bo čutila razlika od teh prvih hiš pa do Rateč. Res veliki ljudi, turističen društvo se je izredno potrudil, prišli so najhujši parkeljni iz naših krajev, iz Podkorena, najbolj zloješči. Alpske hišce so tudi tukaj dale čar temule prostoru pred Slovenskim planinskim muzejem. Super. Tudi vse ostale občane bi povabil na te dogodke, ki se bojo vrstili v decembru, tako v Mojstrani, na trgu v Kranjsgor, pa po vseh krajah.
da tudi vsi skupaj majčkan pozabimo na vsakdanje skrbi, da se majhen pogrejemo pri ognju, pri kuhanem vinu, pri čaju, pa da pokramljamo, da se družimo to, kar nam v teh časih hlastanja za materialnim dobrinam najbolj manjka. Ja. Čeprav se parkalno marsikdo boji, se je pred muzejem nabralo veliko ljudi, kar je dobra popotnica za ostale prireditve, ki jih v decembru na Dovjem in v Mojstrani ne bo manjkalo. To je odličen znak, to je znak pravzaprav, da smo na pravi poti, da delamo dobro. Predhodniki so nam pripravili teren, tako da ne smemo se pravzaprav kititi z njihovim perjem, če lahko tako rečem. Pa vseeno, morda smo pa še malce nadgradili njihove ideje. Ekipa se je letos prevetrila, spremenila in mislim, da nam zaenkrat kar sledijo prebivalci in pa prebivalke. Upam, da bo tudi v bodoče podobno. Dvorana Vitranc v Kranjski Gori je v teh dneh praznovala 10 let obstoja. Praznovanje je bilo zelo veselo in poskočno. Obiskovalce Miklavževega plesa so pod nogami pošteno podkurili Modrijani. In kot se za enega najbolj popularnih narodno-zabavnih ansamblov spodobi, so res naredili dober žur. Vse bi šel dan za tisti dan, odjel si potrila glasi. Da si mi hod dejala, da drži v poči in ne smi. Vse za tisti večer, ko z njo si potrila obraz. Da pred menoj izkrila solzi, ko Bog je pozabil na vas. Super zadovoljni, full house, mislim, da nam je uspel. Obiskovalci, ki so prišli, so nam dali krila tako še za naprej, tako da upam, da se bo ta zgodba večkrat ponovila. Rato tako bi te nižno, ti roža valja v oči sam. Zaljubi se s tavo bližno, se ti boli mi nočno. Zdaj pa vi. Ti, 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 ti. Še malo glas. Kraljica moje. Še, še. Si srce mlade. Ti, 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 moja rožica, na kraj zreli, najljubši zvi. V svojem prvem desetletju je dvorana Vitranc gostila številne dogodke, športne, zabavne in druge, s čimer je postala eno glavnih središč dogajanja tako v Kranjsko-gorski občini, kot tudi v njeni širši okolici. Težko reči, kjer iz dogodke bi mogoče spostal vsak dogodek, ki je pač nekaj posebenega, vsak dogodek je namenjen nečemu. Lahko pa rečem, da je vseh teh 10 letih, odkar dvorana Vitranc v bistvu koristi svojemu namenu, da smo pokazali, da kraj tako dvorano rab, da za vsako tako večjo stvar, da je potreben določen čas, da se ljudje tega navadijo. In mislim, da je v bistvu zdaj po 10 letih, lahko rečemo samo hvala vsem tistim, ki so to dvorano vreli in mislim, da nam bo še dolg naprej tudi služilo. In tudi v prehodnje se za živahno dogajanje v dvorani ni bati. Sama dvorana ima v bistvu 2 namena. Eden je za športne preditve, eden je za same kulturne oziroma zabavne dogodke. Mi se bomo trudili, da bo od tega čim več. Tako kot sem že rekel, v tem zimskem času je dvorana bolj namenjena zabavi, v poletnem času pa predvsem tem pripravam športnikom, ki lahko rečem, da jih imamo zdaj v zadnjih 7 letih, da so ratili že kar tradicionalne priprave tam od meseca maja pa do srede meseca septembra. Tako da je Kranjska Gora tudi samo zaradi dvorane Vitranc postala zelo poznana tudi med različnimi velikimi športnimi klubi po celi Evropi. Dobrodošli med nami! Društvo
Društvo mladih Zdovjega in Mojstrane v petek ob 17. v svojih prostorih v stavbi krajevne skupnosti v Mojstrani pripravlja delavnico, na kateri bodo udeleženci poslikavali lesene skrinjice. Planinski vestnik letos praznuje 120-letnico obstoja. Ob tej priložnosti v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani v petek ob 18. pripravljajo prireditev z naslovom Brati gore, planinski vestnik, 120-letnik. Pogovor bo tekal o vsebini, posebnostih in zanimivostih oblikovanja te publikacije. Na ogled bo filmska projekcija ob zaključku akcija Beremo s planinskim vestnikom. Postavili pa so tudi razstavo o zgodovini jubilanta. Za zabavni del bo poskrbel planinski stand-up komik Uroš Kuzman. Alpska vasica na trgu na Gorici pred Kranjskogorsko cerkvijo bo konec prihodnjega tedna gostila kar nekaj zanimivih dogodkov. V petek ob 18. bo na tem prizorišču nastopil duo Ocean, v soboto pa se bo ob 17:20 tu začelo koledovanje, ki ga pripravljata kulturno društvo Odmev in mešani pevski zbor Kranjska Gora. V nedeljo ob 14. bo otroke spet obiskala pravličarka Darka. V Ljudskem domu v Kranjski Gori bo v soboto ob 19. koncert moškega pivskega zbora Alpina Žiri in Delovsko-prosvetnega društva Svoboda. Za konec pa še tole obvestilo. Krajevni urad Kranjska Gora bo od 22. do 31. decembra zaprt. Občanke in občani Kranjskogorske občine boste tako lahko storitve opravili na sedežu upravne enote Jesenice v času uradnih ur. Tako to je bilo vse v današnji kroniki tedna. Vabljeni v našo družbo spet prihodnjo nedeljo. Nasvidenje.